Lepo pozdravljeni, z nami je ravnatelj Peter Žurej in ga bomo vprašali, kako on gleda zdaj na trenutno situacijo, glede na zadnji 2 leti in kako on vidi situacijo za naprej, ali je zadeva že končana, kaj nas čaka, vaše mnenje? Hvala za vprašanje, lep pozdrav gledalcem. Jaz moram vseeno reči, da ste mi postavili zelo hudo vprašanje, zaradi tega, ker naprej enostavno je težko napovedati karkoli, občutki pa niso najboljši. Kar se pa za nazaj tiče, pa na pogled zgleda, da je nekaterih stvari res konec, v ozadju pa se mi zdi, da še zmerom ne, če samo pomislim na zdravstvene domove ali pa na druge institucije, s katerimi se srečujemo. Tako da trenutno takole izgleda. Hvala. Recimo vaše mnenje, bomo zmogli, bomo dosegli tisto, kar so dosegli naši predniki, ta preporod, spremembe? Preporod pravzaprav sproži nek ključen dogodek, filozofija Kanta že uči, da do tega dogodka zmerom pride, se pravi, ideja dobrega je močnejša od vsega zlega. Kdaj se bo to zgodilo, si pa ne upam napovedati. To se pravi, verjetno takrat, ko bomo mi prevzeli svojo usodo v svoje roke. To pa zagotovo pomaga. Še eno, bom rekla, pomembno vprašanje, vaše mnenje, Peter. Ali je upati, da se bodo učitelji in ravnatelji za te zadnji 2 leti, ko so izvajali represijo s testiranji nad otroci, je mogoče upati, da se bodo opravičili za to situacijo? Jaz bom tako rekel, bilo bi lepo, ampak če zdaj pogledam v tem trenutku, se mi zdi, da še zmerom živimo v prepričanju, da smo delali vse najboljše, ne glede na to, kaj se je dogajalo, tako da si tudi tega ne upam napovedati. Žal. Lahko samo upamo. Oziroma, če se je zdaj odnos učiteljev do otrok spremenil, potem verjetno je neko tiho opravičilo otrokom, da ni bilo vse tako, kot bi moglo biti. No, odnos se je zagotovo spremenil, o tem ni dvoma. Opravičilo pa si ne upam napovedati. Hvala lepa, Peter. Hvala.